Teden dni v službi občanov. Dan odprtih urad gasilcev. Medvoška kulinarika v Italiji. 102% dodatne odpravnine. Jenko večer. Sora v sožitju s kulturo. Krompirjeve počitnice za mlade. Lepo pozdravljeni. Pred tednom dni, torej minuli četrtek, je bila prva konstitutivna seja občinskega sveta, na kateri so bili potrjeni in to brez zapleta vsi mandati. Slovesno pa je zaprisegel tudi novo izvoljeni župan Nejc Smole. V nagovoru je izpostavil, da je ni sile, ki bi jih zlomila, če bodo delovali enotno. Zahvalil pa se je tudi dosedanjemu županu Stanislavu Žagarju za njegovo dolgoletno delo. In prvi komentar po uradnem nastopu službe, slovesne primopredaje namreč nismo uspeli zabeležiti, preprosto zato, ker je ni bilo. Neuradno je Nejc Smole funkcijo novo izvoljenega župana nastopil že prej, ko je bil, kot pravi, sam vržen v vodo, skoraj da dobesedno narasle vodotoke, ko se je pridružil gasilcem in pripadnikom Slovenske vojske na terenu. Uradno pa je funkcijo župana nastopil v petek zjutraj na spoznanju sestanku z občinsko upravo. Takole bi lahko rekli, zakonodaja ni čisto natančna, kako ne bi se izvršila ta primopredaja, vendar lahko rečemo, slovesne primopredaje ni bilo. No, slovesne zagotovo res ne, ja. Bila pa je primopredaja izvedena preko ali pa strani vodij oddelkov. Jaz sem poslal en spisek zahtev, kaj bi želel dobiti kot gradivo, zato da dobim nek tak primopredajni pregled, a ne nek splošen pregled, stanje naše občine, tako da to so vodje oddelkov zelo korektno opravili, se pravi dosedanji župan pa je primopredajo naredil kar preko dosedanje vodje občinske uprave in midva se nisva srečala, na žalost. In glede na to prvo oceno, v kakšnem finančnem stanju je naša občina? Ja, imamo kar nekaj izzivov, če bi zelo diplomatsko rekel, ne. Torej, finančno stanje, kot se izrisuje predvsem za leto 15 in 16, je zelo zahtevno. To bo, lahko rečem, tudi proračun neprijetnih odločitev, tudi na nekaterih področjih bomo primorani v to, da nekoliko zmanjšamo sredstva, predvsem zato, če želimo, da prihodkovno stran delamo realno. Torej, ni problem, če bomo že v štartu ponovno napihnili prihodkovno stran in pričakovali sredstva s tem, kjer jih ne bo, kjer že danes vemo, da jih ne bo. Če gremo realno, potem je odhodkovno stran potrebno kar precej znižati. Jaz mislim, da govorimo tukaj kar o 1,5 milijona, mogoče celo 2. Koliko mogoče sredstev je v tem trenutku že zacementiranih? Koliko pogodb je že podpisanih mogoče in koliko različnih, mogoče tudi tožb, se obeta? Torej, če gledamo, da je ponavadi 70% ali pa 65% proračuna že vnaprej razdeljenega zaradi nalog, ki jih delegira država na občine, potem lahko rečemo, da je preostalih 30%, od tega bi jaz upal reči vsaj polovica ali pa več, že tudi že privzetih obveznosti ali pa vsaj takih obveznosti, ki bi utegnile v letu 2015 nastati, torej govoriva o tožbah in pa morebitnih odškodninah. Tako da se mi zdi, da bo tukaj največji izziv, torej najdeti še nekaj rezerv za to, da mogoče lahko zapeljemo kakšno investicijo, ki bi bila seveda nujno. Ravno zato, ker se bojim tega, da bi privzeli preveč obveznosti, bomo s 1.11., torej s 1. novembrom, ustavili izvrševanje proračuna v tistih delih, ki bi pomenili prevzemanje novih obveznosti. To je bila ena zelo nepopularna, da rečem, odločitev, ki pa se mi zdi strokovnega vidika zelo smela, nujna in smo jo sprejeli skupaj z občinsko upravo z oddelkom za finance. Bo potrebna revizija oziroma boste naročili revizijo? Da, se že pogovarjamo o tem, da v prihodnjih mesecih naročimo notranjo revizijo, na katere projekte, na katere dele, segmente se bodo posebej osredotočili, to bomo še videli zdajle tekom tednov. Ja, želim si pa, da nekje tam do februarja dobimo poročilo tudi notranje revizije, ki bo povedala, nas opozorila, kje so morebitne pomankljivosti, da se jih potrudimo in odpravimo. Veliko se je govorilo o reorganizaciji občinske uprave, z vami je tudi prvi resni kolegi, menda? Ja, res je, za nami je prvi torkov kolegi, to je kolegi, ki želim, da poteka vsak teden, da se na njem srečamo celotna občinska uprava oziroma vodje občinskih uprav, da pregledamo, kakšna je situacija, kaj je tisto, kar je tisti teden najbolj akutno. Lahko si predstavljate, da prvi kolegi je bil v znamenju poplav in pa kar zahtevne finančne situacije.
Kar pa se tiče zamenjav oziroma kadrovskih rošad v občinski upravi, torej z začetkom tedna je bila razrešena direktorica občinske uprave in na njeno mesto imenovana nova vršilka dolžnosti za obdobje največ do 6 mesecev, to je gospa Sonja Rifel. Nekaj pogodbenih sodelavcev in pa tudi nekaj zaposlenih že razmišlja oziroma je že podala odstopne izjave, tako da tudi tukaj bomo potem ta manko skušali nadomestiti delno tako, da nekoliko bolj obremenimo tiste, ki so ostali, pa mogoče razmišljamo o kakšnem pogodbenem sodelavcu za tiste strogo specialna znanja, ki jih mogoče nimamo v hiši. Občanom boste na voljo kdaj? Ja, trenutno je res velik pritisk tudi strani občanov za uradne ure. Jaz jih prosim za razumevanje. Ogromno enih stvari, ki jih moramo narediti, pripraviti bo treba proračun. Lahko vam rečem, da imam od jutra do poznega popoldneva sestanke. Same uradne ure za občane pa bodo najbrž še lepo po novem letu jih planiramo. Oktober je sicer mesec požarne varnosti in je mesec namenjen prvenstveno preventivi pred požarom. Dejstvo pa je, da imajo gasilci v letošnjem letu pa sploh vedno več intervencij, ki niso povezane s požari, ampak z naravnimi nesrečami. V nedeljo so dan odprtih vrat pripravili v prostovoljnem gasilskem društvu Preska. Torej v nedeljo še dan odprtih vrat po tednu, ko se je kar 23 članov prostovoljnega gasilskega društva Preska borilo s posledicami narastlih vodotokov. Delali smo od 3 zjutraj do 8 zvečer in potem še 2 naslednja dneva. Sanacija po poplavah blatov je bilo treba oprati dvorišča, stanovanja, ker blata je bilo veliko. Kje je bilo najhujše, kje ste največ imeli dela? Največ dela smo imeli Golobaro, Brdo Siničica, čez most pri Tometu je bilo poplavljeno, tam smo že zjutraj ob 3. uri zjutraj reševali avtomobile iz vode in ljudi. Potem Golobardo je odneslo cesto, industrijska cona tekstilna je bila poplavljena. Imeli pa smo tudi smolo, da je gasilec, ki je zjutraj ob 3 šel na intervencijo, da je poškodoval tudi avtomobil, ker je bila javna razsvetljava čez cesto. Tokratni dan odprtih vrat je bil namenjen predstavitvi opreme in vozil ter prvenstveno prikazu dejavnosti, za katere morajo biti gasilci usposobljeni, da lahko priskočijo na pomoč ob različnih intervencijah. Pripravili so prikaz gašenja gorečega vozila s peno, tako s težko kot lahko, prikaz gašenja z nizkim in visokim tlakom. Predvsem pa občane še enkrat upozorili, da se požara v kuhinji gorečega olja na štedilniku ne gasi z vodo. Prikazali so intervencijo na višini z uporabo lestve in varno tehniko v primeru intervencije z višine ali spusta v globino, veščino, ki jo doslej osvojilo 5 članov ekipe. Ja, videli bomo spuščanje iz višine, se pravi z balkona, strehe, kakorkoli, če včasih treba za reševanje ali pa pridati do nekoga ali pa za ulamljanje na mest lestve, pa sicer dvigovanje iz jaška, vsaj prikazan, približen, kako to zgleda, no? Ker včasih je treba tudi kakšnega iz kakšne lukne potegati ali pa rešiti kakšno stvar ali pa tudi kakšno stvar je tiskati. Gasilec mora biti opremljen kako in kakšne sposobnosti oziroma znanja mora pridobiti tudi za to vrstne akcije. Se pravi osebna varovalna oprema, čelada, rokovice, fajn zaščiten kombinzon, čevli, pa varovalen pas, gasilk kombiniran, da se lahko spušča, pa pač oprema za varno tehniko, usmice, stop zavore, vrvi, statične, dinamične. In kje pridobite tako znanje? Ja, jaz ga imam iz gasilske šole ZIGA pa iz prejšnjega službe iz Leka. 6 preških gasilcev je v letošnjem letu opravilo tudi 80-urni tečaj za gasilca bolničarja. Tokrat so prikazali prvo pomoč, kot je potrebna v primeru padca z drevesa, ob katerem je bila poškodovana hrbtenica. Sledil je prikaz namestitve vratne opornice in mobilizacija na nosila. Je kar zahtevno, tako da moramo pač sam protokol voditi, a ne, to je ITLS pregled, javljanje na 112, kaj bomo pač po nesrečencem delali. Lejte, 15 minut rabi reševalno vozilo iz Ljubljane. V 15 minutah mi človeka dejansko pripravimo za mobilizacijo, v stvari za transport v bolnišnico.
Vsaka sekunda nam pomeni ogromen. Ne moramo si pa si predstavljati, da bi prišlo do naše nepazljivosti zaradi našega neznanja, karkoli, do daljne poškodbe, mogoče tudi do smrtnega primera, boh ne dej, a ne. Zato pa natečaji nas dobro potkovali, natečaji se nas dobro naučili, dobro pripravili, tako da. V realnem situaciji sem posredoval sigurno že ene šestkrat, no. Tako da je kar adrenalin, malo treme, malo vse, ampak hvala Bogu, da imamo take dobre instruktorje, da nas učijo. V prostovoljnem gasilskem društvu Preska razpolagajo z gasilskim avtomobilom GVC 2450, avtocisterno 1650, poveljniškim vozilom, ki jim ga je podarilo podjetje Helios, in z manjšim vozilom v primeru gozdnih požarov. Dejstvo pa je, da dejansko vse več intervencij ni povezanih s požari, ampak z naravnimi nesrečami. Tako je, največ je, da smo usposobljeni. To je prva prioriteta. Če je pa naravna nesreča, pa vedno primankuje opreme. Določeno opremo imamo, potopne črpalke imamo, vendar, če so take obsežne poplave, jih je premalo. Nimamo avtolestve, če slučajno v četrtem nadstropju imamo navadne lestve. Opremo še zmeraj primankuje, intervencijskih oblek, raznih oblek za gozdne delo v gozdu. Motorke bomo sedaj dobili dve še od Gasilske zveze Slovenije, od žledoloma. V letošnjem letu smo nabavili veliko nove opreme, nosila, zajemalna, lestev smo mogli kupiti novo in tako da oprema se mora obnavljati isto kot avto, servisirati. Po podatkih poveljnika Gasilske zveze Medvode Francija Jarca je na intervencijah zaradi narastlih vodotokov, ki so potekale 22. oktobra od 3. ure zjutraj do 8. ure zvečer in naslednji dan 23. oktobra med 9. in 18. uro, sodelovalo 187 gasilcev iz vseh šestih prostovoljnih gasilskih društev, največ prav iz Preškega in Soškega, in skupaj opravilo skoraj 1100 prostovoljnih ur. V tem času so šestkrat reševali osebe, petkrat avtomobile, enkrat živino, približno 30-krat stanovanske objekte, 10-krat gospodarske objekte in 12-krat prometnice na večjih lokacijah po trasi. Medvoška sedemčlanska delegacija je minuli vikend s prav posebnim namenom obiskala dobrih 270 km oddaljeno italijansko občino Ponte San Nicolo v bližini Padove. Na povabilo njihovega odbora za mednarodno sodelovanje se je naša občina predstavila s projektom predstavitve kulinarične ponudbe in v ta namen italijanskim gostom pripravila slovensko večerjo s štirimi hodi. Osnovno vodilo projekta je bila predstavitev avtohtone medvoške ali vsaj gorenske hrane, značilne za ta letni čas in seveda prevladojoče pristne domače sestavine. V tem letnem času dvoma pri izbiri menija skoraj da ni bilo. Ja, mislim, da vsaka predstavitev je dobra, ne? Vsak gost, ki bo prišel, dobrodošel, tako da mi smo zmer za tako sodelovanje. Člani slovenske delegacije so nekaj več kot 50 italijanskih gostov sprejeli že na vhodu župnijske dvorane svetega Leopolda v občini Ponte San Nicolo, kjer je potekal osrednji dogodek dvodnevnega medobčinskega oziroma bolje rečeno mednarodnega sodelovanja. Ob razdeljevanju promocijskega materiala smo jim slovenski gostitelji podajali prve informacije o našem kraju in poskrbeli za dobrodošlico v obliki pokušine. Ta je že nakazovala raznolike okuse naše dežele. Kose, sveže ocvirkovke in domačo salamo, zraven pa sadjevec ter zeliščni liker, oba produkta domače pridelave. Very, very precious, very precious. Really, really. I would enjoy. I can't wait to eat something more. Danes imamo pripravili zelo tradicionalno slovensko hrano, pač značilno za našo gostilno. Spravo za predjed in bomo pripravili goveji, prekajen goveji jezik z jajčnim hrenom, pa lisičke marinirane, za glavno jed seveda krvavice, pečenice, vratovino prekajeno, za prilogo bo zelček pa ajdovi žganci, za sledico bo pehtranova potička, pa še na koncu mehan sirčka bomo dali. Sicer že prazni krožniki so bili dovolj zgovorni, pa vendarle italijanski gostje niso skoparili s pohvalami na račun menija ter izvrstne in skrbne postrežbe.
Allora c'erano gusti nuovi, c'era un po' di sapienza che veniva da distante, c'era soprattutto la passione che si sente che viene da una cultura che è antica, diversa dalla nostra, ma comunque molto vicina. Molto buona, sì. Tutto. Molto bene, molto bravi, molto gustosi, tutti i piatti. Pa ste zdaj ta jedilnik prilagodili k Italijanom ali ne? Čistnič, pač tako, kakor se je pripravljal v naši gostilni. Med kulinaričnim razvajanjem so gostje lahko spremljali dopolnjen predstavitveni film občine Medvode v italijanskem jeziku ali pa prelistali novo izdano turistično zloženko. Ja, moram reči, da tukaj zdaj, ko se pogovarjam sicer v angleščini, ko kar se lahko sporazumemo, je zanimanje kar veliko in bi znalo biti, da dobimo nove obiskovalce v naše konce. Se vam zdi, da smo kot občina, se pravi Medvode, dobro pripravljeni za tovrstna sodelovanja oziroma navezovanje stikov? Ja, zdaj glede na to, da sem pač bil že na dveh takih stvareh oziroma bom rekel nekako še neuradnih pobratenih, jaz mislim, da se zelo dobro pripravimo. No? Tudi, mogoče nam manjka pri malenkost pri protokolarnih darilih, tukaj bi bilo treba malo več narediti še na tem področju, ampak načeloma ja, kar dobro. Ja. Da celostna medvoška prezentacija sicer pregovorno precej zahtevnih Italijanov ni pustila ravnodušnih ni dvoma. Morda pa je ravno s tem odličnim gastronomskim doživetjem let formalnega medsebojnega povezovanja prebit. The big goal would be maybe to get cultural exchanges and exchange of tradition, culinary too. And of course we can realize a European project together with other country too. And it will be very interested to know your tradition and you know our tradition too. No, zagotovo je to, da širimo obzorja, kajti če je na lokalni ravni dobro, da gremo medvoščani se predstavljati, kaj svem, v Škofjo Loko ali pa v Trzin ali pa v Ljubljano, je zagotovo super tudi, da najdemo neka partnerja za predstavljanje medvod v tujini. In to so zagotovo primeri, kjer lahko svojo bodi si kulinariko, kulturo, naš način življenja predstavimo tudi širše in zagotovo je to potrebno vzgajati, širiti, seveda pa z neko rdečo nitjo, z nekim vnaprej jasno izkristaliziranim namenom, kaj bi pravzaprav radi mi z ostalimi občinami oziroma mesti zunaj Slovenije tudi radi počeli. Po dobrih 5 letih pravdanja je bilo v postopku sodnega preizkusa primernosti izplačane denarne odpravnine ob iztisnitvi malih delničarjev iz družbe Kolor naposled doseženo izplačilo dodatne denarne odpravnine v višini 8,74 € na delnico, kar predstavlja dodatna 102%. Tako bo 2378 nekdanjih dokazano razlaščenih malih delničarjev, ki jih je družba Helios Domžale leta 2009 na skupščini stisnila iz družbe Kolor, skupno prejelo še skoraj 635 000 € dodatne denarne odpravnine. Sledi komentar Vseslovenskega združenja malih delničarjev, ki je postopek torej uspešno vodil. Spomnimo, družba Helios je kot večinska lastnica sredi leta 2009 iztisnila 2378 malih kolorjevih delničarjev z odpravnino 8,5 € za delnico, kar je Vseslovensko združenje malih delničarjev ocenilo za razlastitev in prek sekcije Kolor vložilo zahtevo za sodni preizkus primernosti denarne odpravnine. Njegovemu pozivu se je pridružilo več kot 1000 iztisnjenih ali kot v združenju radi ponavljajo razlaščenih kolorjevih delničarjev. Zadnji smo o tej zadevi poročali pred dobrim letom dni, ko se je Helios šele obetal nov večinski lastnik in ko se je čakalo na odločitev višjega sodišča ali prisluhne pritožbi Heliosa in njegovi zahtevi po novi cenitvi ali pa sklepov okrožnega sodišča v Ljubljani, ki je pritrdilo mnenju sodne izvedenke in pooblaščene ocenjevalke vrednosti podjetij Brigiti Aljaš. Ta je kot najbolj pravično na podlagi obstoječe cenitve predlagala vsaj 17,30 € za delnico, torej vsaj še enkrat večjo odpravnino in dejansko je višje sodišče konec avgusta tak sklep dokončno potrdilo. Naše argumentacije so se izkazale kot upravičene.
navkljub dolgotrajnim postopkom, pritožbam strani Heliosa in drugim sodnim ter siceršnim kolobocijam nam je in z veseljem ugotavljam uspelo dokazati, da so bili naši argumenti dejansko prepričljivi utemeljeni. To je pripoznalo sodišče tudi na drugi stopnji, kar pomeni, da so delničari upravičeni do dodatnih preko 100% odpravnine, kar pomeni poleg tiste denarne odpravnine, ki je bila izplačana takrat, še dodatnih blizu 102% plus seveda zamudne obresti od takrat. Z drugimi besedami je to za teh blizu 2400 razlaščenih delničarjev v letu 2005 kar 635 tisoč evrov skupaj, do katerih so delničarji upravičeni. Uprava družbe Helios Domžale je 7. oktobra sicer uradno sporočila, da je 11. septembra prejela omenjeni sklep višjega sodišča, s čimer so nastopili pogoji za izplačilo dodatne denarne odpravnine, vendar kot so nam zatrdili na združenju, kaj več od tega niso storili. Kot rečeno, vsi, ki so bili vključeni v sporazum in oddali pooblastilo odvetniku, ki smo ga angažirali, so ta sredstva že prejeli na fiduciarni račun, od nas tudi obvestila v zvezi z morebitnimi spremembami za nakazila teh sredstev in nakazila v teh dneh že potekajo. Medtem, ko še enkrat ostali delničari žal niti obvestila še niso prejeli, obračajo se na nas, mi smo jih tudi proaktivno o tem obvestili, da so upravičeni do dodatne denarne odpravnine in ob tem seveda pozivamo družbo Helios, da izpolni svoje obveznosti, ki so že zapadle. Hkrati pa seveda pozivamo tudi preostale delničarje, da okolikor ne bi v doglednem času prejeli dodatne denarne odpravnine, da se lahko obrnejo tudi na nas in bomo, ne glede na to, da niso bili doslej vključeni v delničarski sporazum in oddali pooblastila odvetniški družbi, za njih dosegli in skušali doseči v najkrajšem času tudi izplačilo tega, kar nam je uspelo skozi sodne postopke doseči tudi za njih. In vprašanje, ali se ostalim malim kolorjevim delničarjem, ki niso pristopili k sporazumu, vendarle lahko zgodi še kakšen črn scenarij. Združenje je namreč v nekaterih primerih prav tako dokazalo, da je šlo za razlastitev in nepravično odpravnino, pa vendarle do izplačila dodatka ni prišlo, ker je podjetje, najbolj tipičen primer je SCT, šlo v stečaj. Seveda žal takšna možnost v praksi obstaja, vendar pa glede na trenutne razmere v Heliosu ne ocenjujemo, da bi lahko v kratkem takšne okoliščine nastopile oziroma v tistem času, v katerem še enkrat pozivamo delničarje, ki eventuelno niso prejeli obvestila in ga tudi ne bi v naslednjih nekaj dneh strani Heliosa, naj se obrnejo na nas in bomo v tem primeru torej za vse preostale, tudi tiste, ki doslej niso pristopili in oddali pooblastila odvetniku, naknadno skušali urediti zadeve tudi za njih in v njihovem imenu. Mi s tem v zvezi že pripravljamo aktivnosti, ker morate razumeti, da ne nazadnje se nam zdi to primerneje, kot pa da za vsakega posebej na individualni ravni skušamo zadeve urejati, kajti deležni smo precejšnjega števila klicev. Verbič podarja, da so o tem obvestili tudi Heliosovo upravo in jih opozorili na zakonske obveznosti in roke. Vsem negotovim malim kolorjevim delničarjem pa sporočajo, da še vedno lahko pristopijo k sporazumu in z njihovo pomočjo morda lažje pridejo do tistega, kar jim pripada. Pa naj bo plačnik Helios, delniška družba ali pa, kot so se v tem mesecu preoblikovali, Helios družba z omejeno odgovornostjo. Kakšen konkreten odgovor, zakaj ne izpeljajo izplačila dodatne odpravnine, bomo poskušali pridobiti tudi strani Heliosa. Sledil pa bo tudi komentar, ali bi lahko rekli, da so bili razlaščeni tudi mali iztisnjeni Heliosovi delničarji. V začetku avgusta je novi večinski lastnik avstrijski holding Ring International prek družbe Remho na skupščini namreč brez težav sprejel tudi sklep o iztisnitvi še preostalih 146 malih Heliosovih delničarjev. Gre zgolj za hipotetično vprašanje. Saj slovenska zakonodaja v takem primeru, ko so mali delničarji bili poplačani toliko kot veliki,
ne dopušča sodnega preizkusa odpravnine. Tudi v času krompirjevih počitnic je dogajanje za otroke in mladostnike v Medvodah zelo pestrom. V jedru klubskih prostorih Zavoda za kulturo in mladino so letos pripravili bivakovo počitniško varstvo za otroke, v knjižnici pa ustvarjalnice, tokrat v jesenski preobleki oziroma v pričakovanju jutrišnje noči čarovnic. Naša ekipa je v torek odšla na bivakovo počitniško varstvo. Preveriti, kaj zanimivega so mentori tokrat pripravili za mlade medvoščane, stare od 5 do 11 let. Varstvo je bilo tokrat jesensko obarvano. Tokrat imamo temo Noč čarovnice. Danes smo izražvali buče, včeraj smo šli na sprehod v gozd, tukaj v Bonovc, da smo malo nabirali te gozdne plodove, da bomo delali figurce pa tako naprej. Pa seveda je veliko športnih aktivnosti, mala ping-pong, pa tudi ročni nogomet, pa ven gremo tukaj na igrišče v Partizanu, tako da marsikaj se dogaja. Tokrat je bilo vse v znamenju pričakovanja Noči čarovnic. Jaz sem zrezala eno buča, zelo je mehna, ampak je bilo veliko dela. Postavila jo bom pa na balkon, da bo strašila vse druge ljudi. Jaz sem pa izrezala tako veliko, eno, pa jo bom dala isto na balkon. Koliko buč si danes naredila, pa je bilo zelo težko? Eno pa ni bilo lih tako težko, ampak je bilo tudi malo. Kaj mi boš pa razstavila, potem, ko boš nesla domov? Meni se zdi, da če bo mami to postila, jo bom dala v mojo sobo, drugače bo pa v odzu na škarpi. Zelo rad izrezujem buče tudi, pa izrezil sem eno. Postavil jo bom pa na balkon. Na bivakovo varstvo se je tokrat prijavilo kar 31 otrok. Število udeležencev se iz sezone v sezono veča. Poteka s takim razlogom, da se imajo tukaj otroci čim bolj fajna. Tudi dobili smo dosti pohval zdaj od staršev že polet. In tudi zdaj spet, da v bistvu je ful dober, ker jim nudimo veliko dejavnosti. Ni to sam zdaj, da kleje ležijo pa, ali pa ne vem, visijo na računalnikih, ampak dejansko se ukvarjajo z različnimi aktivnostmi in to je in otrokom in staršem zelo všeč. Mi smo v telovadnici, pa buče smo rezali. Kaj pa je bilo tebi mogoče najbolj všeč do zdaj? Ker smo v telovadnici igrali nogomet. Na počitniškem varstvu je poskrbljeno, da se otroci skozi domišljijo in igro v glavnem brez tehnologije zabavajo in učijo novih spretnosti. Kaj pa to vrstne izkušnje pomeni animatorjem poleg utrujenosti? Ja, tudi, če smo kdaj utrujeni, se mi zdi, mislim, nisem jaz sam tukaj za to kot otroka. Danes nas je, mislim, da smo štirje. Ampak tudi, če si zmatran, si tako pozitivno zmatran, zato kot otrok, če mu ti daješ nekaj, delaš z njemu s pozitivno energijo, ti to tudi ful vrne. S pozitivno energijo in mislim, da smo se zelo ujeli voditelji in otroci, tako kot vsako počitniško varstvo in se imamo skupaj zelo fajn, tako da uživamo tudi mi. Namen varstva je, da otroci ustvarjajo, se zabavajo in aktivno preživijo čas krompirjevih počitnic, še posebej, če starši ne morejo vzeti dopusta ali drugače poskrbeti za aktivnosti. Ne vem, kam je kle fajn, pa mami poče nimata časa, da bi me doma čuvala, pa že hodam kle zelo dolg. Ker je meni všeč in ker smo se staršim zmenili in ker me nista starše nista mogla dati nikamor. Jaz sem se odločila zaradi tega, ker mami je zelo zabavna in poznam žitijo. In sem hotela probati, če je v redu in zdaj, ko smo vse to naredili, je bilo zelo dobro. Tako, ker je bilo ful dober, ker sem že prej sem hodila le na počitniško varstvo, pa mi je ful všeč. Zakaj si se odločil, da prijaš na počitniško varstvo? Zato, ker sem bil že čez poletne počitnice, tle pa mi je bilo všeč, pa mami noč nimata časa. Zaradi tega, ker je že prej bilo zabavno, ko sem hodila. Ja. Meni je bilo vedno zabavno, ker smo se imeli ful super. Glede na lep odziv je pričakovati, da se bo bivakovo varstvo izvajalo tudi v času zimskih počitnic.
Med jesenskimi počitnicami so tudi v knjižnici Medvode organizirali ustvarjalne delavnice. Ponovno Suzano Beljak-Pungartnik, avtorico večjih knjig, namenjenih ustvarjanju. Torej, mogoče na ustvarjalnicah vi želite otroke naučiti kaj? Jaz jih kar šivanje učim, ne? Čeprav to ni nekako nič predpisan, kaj jih moram naučiti, ampak nekako imam jaz svojo osebno željo, da bi bilo fajn, da otrok znajo tudi šivati in jih skušam tudi to naučiti. Seveda ne silim tega kakšnih manjših, takrat bolj lepimo pa strižemo, večji pa lahko šivajo, včasih smo tudi pletli pa kvačkali. Ja, jaz jih itak spodbujam, zato ker sem take sorte človek, ampak se skušam zelo, zato ne vem za en dan naprej, kaj bomo delali, ker skušam zelo iskrivo pač to narediti, nekaj, kar jih res zanima, kar vidim z opazovanjem, da jih bo pa potegnil in skušam narediti nekaj, kar je zelo zanimiv za njih in pač mislim, da mi tudi precej uspeva, no, delam zelo na tem. Lani smo že hodili po leparata, zanimivo, pa smo pa začeli tako vedno hoditi. Manj tudi tako. Okay. Pa mogoče, kaj si ti najrajš zdaj zaenkrat delal? Šivo buča. Jaz sem pa najrajš, ne vem, kaj iz nakita delala. Meni je všeč, pa najrajš delam te buče, ker jih danes delamo. Meni pa tukaj všeč, pa sem najrajš, ko smo kvačkali, pa štrika. Ne, pletali. Podobne delavnice so namreč potekale tudi med poletnimi počitnicami, vendar z drugačno vsebino, saj voditeljica delavnico vsakič aktualizira. Te delamo pač prav sam za noč čarovnic, se držimo pač tega praznika, ki je precej modern, pa delamo potem svečnike, pa buče, pa tak. Saj se bom še kaj zmislila, še ne vem, za vsak dan posebej. No. Torej tudi v ustvarjalnici knjižnice Medvode je ta dan potekal po vsem v znamenju jutrišnje noči čarovnic. Torej, kam boste pa svoje buče potem, kaj boste naredile, postavile doma? Jaz sem svojega brata prestrašila. Jaz jih bom pa dala tam v svojo spalnico zraven posle. Na okno. Jaz tudi na okno. Delavnice so organizirane za otroke od 5. leta dalje in za vse z ustvarjalno žilico, torej tudi za njihove morebitne spremljevalce. Spomin na Simona Jenka se obudi vsako leto oktobra ob Jenkovih dnevih. Ob njegovem grobu v Kranju in spomeniku na Podreči se krajani Mavčič in kulturnega društva Simona Jenka Šmunca poklonijo njegovemu spominu. Še posebej pa so veseli sodelovanja z društvom slovenskih pisateljev, ki v okviru Jenkovih dnevov organizira izbor in podelitev Jenkove nagrade enemu od slovenskih pesnikov in to za najboljšo pesniško zbirko v preteklih 2 letih. Pesnik Simon Jenko velja za drugega največjega slovenskega pesnika, takoj za Francetom Prešernom. Rodil se je na Podreči 27. oktobra 1835 in umrl še mlad, star 34 let v Kranju. Spomin na pesnika je obujen vsako leto z Jenkovimi dnevi. Prebivalci vasi na desnem bregu Save so ponosni, da je pesnik živel ravno med njimi. Rečem zase, osebno mi pomenijo zelo veliko. Imam pa občutek, da tudi ostalim mojim sovaščanom in tudi sokrajanom v krajevni skupnosti Mavčiče, ali pa če rečemo v Fari Mavče, kar veliko, ker Jenka se spominjajo rodovi že nazaj in mislim, da ni bilo generacije, ki ne bi spremljala njegove poezije in tudi mislim, da zdaj tudi zadnje čase še bolj v šoli poudarjajo njegove pesmi, se je še stalno živ in njegovi teksti, njegove pesmi so zelo, zelo aktualne. Letos so podelili že 29. Jenkovo nagrado za samostojno pesniško zbirko. Predsednik Društva slovenskih pisateljev Veno Taufer je bil tudi sam pred leti Jenkov nagrajenec. Izmed koliko nominirancev ste izbrali nagrajenca Jenkove nagrade? Ja, prvi krog je bil zelo širok, nekaj čez 100. Vsako leto je okrog 130-150 zbirk. Izločimo potem seveda vse ponatise, prevode, poezije
izbrane pesmi in tako naprej, ampak samo res zbirke pesmi, ki so išle v teh dveh letih. Strokovna žirija v pesniških zbirkah išče tisto, kar je novo, kvalitetno. V drugem krogu tako izberejo 5 nominiranih zbirk, izmed leteh po tretjem krogu zmagovalca, dobitnika Jenkove nagrade. To so zbirke, ki bodo po vse verjetnosti ostale. Od teh 29 bi težko rekel, da je katera zbirka zgubila svoj zven, zgubila svojo vrednost, to je tehnost. Nekaj med njimi jih pa je, ki so tako imenovane, kot se danes nekako modno reče, ki so kultne zbirke, se pravi zbirke, ki jih berejo vsi pesniki, ki so nekak mejni kamni v 30-letni zgodovini slovenske lirike in nekaj jih bo ostalo za vselej. Letošnja Jenkova nagrajenka je pesnica Anja Golob s pesniško zbirko Vesa v zgibi. Podeljene nagrade je bila vesela, tudi iz značajnih razlogov je odklonila denarno nagrado. Na prireditev knjižnico Medvode so tako prišli 3 nominiranci in med pogovorom z voditeljico večera Moniko Tavčar prebrali tudi nekaj svoje poezije. Peter Kolšek je bil nominiran za pesniško zbirko, za katero je dobil idejo med počitnikovanjem na Jadranskem otoku. Naslov je Dekleta pojajo, nastal je pa tako, da sem čisto anekdotično vzadje nekega večera sedel na nekem balkonu na morju, nekem apartmaju, na enem otoku pravzaprav, no, in gledal tam na križišče spodaj, ne, in so se tam prikotalila od nekod neka prav vesela dekleta, se objemala in na ves glas prepevala, ne, ura je bila že proti polnoči. No, in iz tega prizora je potem pač nastala tudi neka pesem, ki s tem naslovom, ki sem se potem odločil, da bi lahko bila dala naslov celi knjigi. Zbirka je nastajala 2 leti, nekako 1 pesem na mesec. Tukaj seveda zdaj je neka simbolika, težko je zdaj konkretizirati te zadeve. Rečeno je pač recimo toliko, ne, da življenje mineva, ne, dekleta pa kljub temu veselo prepevajo oziroma se te miljivosti ne zavedajo, dekleta ali pač mladi, ne, skratka, pač minevanje ima svoje zakonitosti, ne, to trenutno doživljanje sveta in brez časja pa seveda svoje. No. In o tem seveda tudi nekako govori vsa moja knjiga in pravzaprav tudi vsa moja poezija. Deni Škofic prihaja iz Prekmurja. Nominiran je bil za njegovo prvo pesniško zbirko Sprehajalec ptic. Pesem večina govori o pač v našem času, o tem, kako pač se razpada, o tem, kako propadajo tovarne, kako ljudje pač ne vejo, kako naj grejo naprej, oziroma pač v tem času pač krize. Nominirana je bila tudi pesniška zbirka z angleškim naslovom avtorice Radharani Pernarčič. Naslov je pač angleški in sicer Bull Roarer, kar v bistvu pomeni, to je ime enega inštrumenta, v slovenščini je prevod tega brnivka, ampak nekako sem hotela tudi ohraniti občutek, metaforo, ki nekako v angleškem naslovu je prisoten, v slovenskem ga ni. Pesmi pa imajo po besedah avtorice zanimivo rdečo nit. Pravzaprav vibracija, bolj kot neka tema. Neka blazna sila sveta človeka, ki se hoče postaviti v svet, ki se hoče izraziti. In je pravzaprav sploh ni možno zaiziti, lahko ji samo sledimo. Vse nominirane pesniške zbirke za Jenkovo nagrado so na voljo za prebiranje tudi v knjižnici Medvode. Soro v sožitju s kulturo je bila tema letošnjega jubilejnega 20. likovnega ekstempora v Sori. 22 likovnih ustvarjalcev je oddalo svoje dela na to temo. Najbolj pa se je komisiji tokrat dopadlo delo v 3 delih, likovni tripteh Jurija Kravcova, v Sloveniji živečega Rusa, sicer starega znanca soškega likovnega ekstempora.
Leta 1985 prvič, potem s premori še trikrat, od leta 1999 dalje pa prav vsako leto. Skratka, letos že 20-tič so se likovni ustvarjavci odzvali po vabilu Kuda Oton Župančič Cora, da ustvarjajo na določeno temo. Nikoli ni toliko težko, da ne bi mogli spelati, pa nikoli ni toliko lahko, da ne bi bilo kaj težav vmes. Jaz pravim, zmeram je nekaj, da ponahaja ali pa na koncu je zmeram dober. Torej lahko rečemo, 21. bo. Ja, upajmo, da bo drugo leto, bo pa 30 let od prvega ekstempora, to se pravi, bo spet obletnica. Vsakič, torej 20-krat doslej, je bil udeleženec ekstempora, večkrat nagrajen, pa tudi tisti, ki je pomagal pri postavitvi vsakokratne razstave, Brane Praznik. No, začeli smo res 85. leta, pa je bilo nekaj kriznih let v mest, ko ni bilo ekstempora organiziranega. No, ampak v glavnem to se je obdržali in ena redkih ali pa iz tistih časov, da se obdržal ekstempore. Vsekakor jaz Soro poznam, čutim jo, nekako jo živim, čeprav nisem več v Medvodah, ampak v drugem okolju, prihajam in jo rad rišem. Tema letošnjega ekstempora je bila Sora v sožitju s kulturo. Delno sem tudi sodeloval zraven, ta zadnja beseda je bila pa od naše Barbare, ta zadnja breku, da je dala tisto kulturo v sožitju. S tem je imel v mislih Barbaro Bališ Marković, ki je skupaj z Ano Marijo Štibil Šajn tudi podala mnenje o nastalih delih. Tokrat je sodelovalo nekaj manj likovnih ustvarjalcev, 22, ki pa so se ponovno izražali na različne načine, tako v likovno-formalnem, tehničnem in celo motivnem smislu. Ja, tematsko izhodišče je določeno, hkrati pa zelo ohlapno in tako so nekateri zrli v krajino, drugi so iskali vedutne cilje, tretji figuro, pač veliko motivov tudi povezanih s kulturno vlogo društva, ne z razno raznimi folklornimi elementi, skratka zelo, zelo raznolika dela, kljub tej tematski omejitvi. Tretja nagrada je letos pripadla Ana Mariji Prah. Prvo nagrado je komisija namenila likovnemu triptiku, prav tako staremu znancu soškega likovnega ekstempora, v Sloveniji živečemu Rusu Juriju Kravcevu. Druga nagrada pa je letos pripadla še enemu staremu znancu soških ekstemporov, večkrat nagrajenemu domačinu Petru Gabru, tokrat za portret soškega kulturnika Franca Plešca. Gre pa za odličen, klasičen portret, v katerem je avtor dosegel seveda podobnost svojim portretirancem. Ustvaril je tako rekoč njegovega dvojnika, hkrati pa je skozi te obrazne poteze, skozi držo telesa, gre za portret do pasu, in skozi vse to je potem razkril tudi njegovo notranjo svojstvenost. Zgovoren ni samo obraz, zgovorna je tudi portretirančeva dlan, zgovorna je njegova obleka. Vsakič naslov vzamem ful resen in sem razmišljal in pa sem pač prišel do tega, da je v bistvu, ne vem, človek lahko tudi tist, ki je nekako bistvo in sem pač prišel do tega, da je sigurno Franci Plešec pač ne bolj tako taka, ne bolj taka pojavna oseba tukaj v kulturi, a ne, tako da sem se pač odločil njega naslikati, pa pač tudi tako vizualno je zanimiv. Pa ste že slišali njegovo mnenje? Ne, nisem še slišal njegovega mnenja, ampak se mi zdi, da ni razočaran. Ste avtorju že povedali, kako se vam dopade? Ja, nisva še govorila, prašal ga sem, ki je dobil podlago za moj portret, da je tako dober skup spravil, pa je rekel, da je po internetu iskal slike od našega društva, od prireditev in je pač nekaj najdu in je iz večjih eno poj sestavil. In vam se dopade? Ja, seveda se, sej, to je prvi portret mene kot soškega kulturnika. S pomočjo sponzorjev in donatorjev je društvo tudi tokrat podelilo več odkupnih nagrad, med drugim tudi Branetu Prazniku za njegov akvarel. Kako je nastajal prav ta konkreten akvarel?
Ja, skica je tamle v Sori pod Kozovcem nastala v uri ali dveh, doma pa v atereju, pa seveda še na nos baru in tako naprej. Celo dvakrat sem naredil, pri akvarelih je tako, naredi, če ne uspe, pač pusti, ne? Tako pač naredimo to. Odprte razstave je tokrat svojo mladostno radoživostjo dopolnila otroška folklorna skupina pod vodstvom Ane Barle in sekcija soških orgličarjev pod vodstvom Zdenke Bergant. V prestolnici na 19. Ljubljanskem maratonu so minuli vikend odlično nastopili Medvoščani. Med mlajšimi dijakinjami je Maja Plaznik osvojila drugo mesto, sestra Anja je zmagala med starejšimi. Naja Kršinar je bila s časom 1.19.23 druga v polmaratonu, zmagala je Britanka Eleanor Davis. Med moškimi na polmaratonski razdalji si je s časom 1.13.07 šesto mesto pritekal Vid Jakob Tršan. Tekmovanje je hkrati štelo za državno prvenstvo, Kršinarjeva je tako osvojila nov naziv državne prvakinje v polmaratonu. V 10. krogu tretje slovenske nogometne lige Center je članska vrsta nogometnega kluba Jezero Medvode gostovala v Trbovljah in z 2-2 remizirala z gostitelji. Medvoška ekipa se 4 zmagami, 2 remijama in 4 porazi trenutno uvršča na 6. mesto lestvice. Članska vrsta košarkarskega kluba Tinex Medvode je v drugem krogu tretje SKL Zahod na domačem parketu v športni dvorani Medvode premagala ekipo iz Postojne. Končni izid je bil 77-48, najboljši domači igralec pa ponovno Dajan Bunčič. V državnih kegljaških ligah minuli vikend ni bilo odigranih tekem. Izidi Ljubljanske lige pa so sledeči. Ekipa Hidro 2 je zmagala na domačem keglišču, ekipa Medvode 2 pa prednosti domačega terena tokrat ni izkoristila. Medvoški policisti tokrat o prometnih nesrečah v preteklem tednu ne poročajo, a skoraj da nikoli ni prazna rubrika kazniva dejanja in nič drugače ni bilo v preteklem tednu. Vsi trije dogodki so se zgodili v Medvodah, tatovi so kradli v poslovnem prostoru, znan storilec je poškodoval tujo stvar in zato bo zoper njega podana kazenska ovadba. Policisti pa so obravnavali tudi kaznivo dejanje zatajitve. Na Senici sta se na javnem kraju sprli 2 osebi. En kršitelj je prejel plačilni nalog. V Medvodah je pes ugriznil človeka, kazen bo prejel lastnik psa. Žal pa moramo poročati tudi o delovni nezgodi, ki se je zgodila danes zjutraj. V Preski je delovni stroj stisnil delavko, ki je zaradi hudih poškodb na kraju nezgode umrla. Občane opozarjamo, da v času odhoda na pokopališča poskrbite za svoje premoženje, saj je v tem času običajno število vlomov v avtomobile večje, predvsem v okolici pokopališč. Tako, to je vse v današnji informativni oddaji. Prijeten podaljšan praznični vikend vam želimo v uredništvu televizije Medvode in seveda nasvidenje čez teden dni.